Njësës dhe istakim i klenotër në një që është ku do zhemë në dhe po të prosën dhe me po gautën po me pa një kove që në sprunë! Që me po duhtë! Së në kaj apo së në Kër tu ki pa jesë vidëm svojo shanso, ta dhe vësh pacient të primirë, on nesë me zdravo, on je tut normalen, že dve posebni pohvali. Dve, ja, su mi ih dal na 1. april, dan norcev. Noben? Jaz se pa bom. Slovenci je Slovenci, sem odvigne pa prej, ni važno, kam ni važno, sem te rine naprej, sem da bo vaš narod, tu pa ti materi. Kad pa ni prav po gost pojav pa tem narodu ve svojo glavo razmišlja. O, je bil to tak decna drtel. Ki jest? Ja bera, ja. Boj sta korakal, boj sta se trapa smejala. Una pa tudi mogla biti čistkove prepaci. Pa se prav, vi bolj, pa vi bolj, pa če bi se, če bi ona mene učila govor, bi bil jaz mutast. Pa smo tudi moje dvojke prezgovarali. To je bilo pre poredke, sem časno ne samo cehi. Pa takole moj znoj teko dol, to moj tko teko, pa še po lulu se je direktke po hlačnicah pa dol na posto. In zdaj, kaj skus drž, veste, kako mora zavdarjati naše sobe. Ona je bila ortodoksna limfomanka. Mi vsak dan naklone en stavka ali pa dva, pa reče, trpi mir, trpi mir. Kako si ti ena žlatna oseba? Ona je začela pa ima cvarti, pa dol, pa dol, pa dol, pa dol. Bolj je vlekla, bolj pa dol, menj se čist medlilje bela cesta. Pa je pa kar naenkrat nehala, pa je rekla, ups, škoda, a že. Sem enkrat eno tukaj parijo, Madonna se je obrnila, zdravo mene, mene stavim v pokojem, čura pa taško, pa puf, kaj je vsekala, moj grd zazvoni, tole je bela. Un je gledal, kaj pa glavši, sem bila pa Miha, pa Boštjan, pa sta se prav tako trapa smejala, je stanona, da vlada stanona, ne, vidite, da je stisna. Strašno me boli široka, vate sem zaljubljen tič. Evo ti ga, da. Na Ljubljavo ali Dunaj, mogoče smo pa nori vsi. Gospod, kako je bilo všeč? Super, super. Z eno besedo odlično. Mene je bilo super, tudi malo so mi solze stopile v oči, ker se mi je tudi malo zasmilo. Je dober, enkratno. Če bi kakšen slovenskega zdravstva si tole prišli malo pogledal, pa se zamislil na celo. Nismo nič trpeli, smo bi zelo, zelo zadovoljni. Ful dobro. Super, zelo mi je všeč. Zelo duhovit nastop. Uživala sem. Mislim, vsa čast avtorju, vsa čast izvajalcu. Mislim, da je stvar zahteva celega človeka in to je v romanu končano vse zajeto, tako da alarmo vera, kljubog dol. Smešen je to, da boli pa da jokaš. Izjemno. Briljera. Pa je njegov dan, njegova predstava, njegova formacija. To je on.